nekaj pametnega. Časopisi, reklame in vabilo na lepotno tekmovanje. Kako pa veš, da je vabilo na lepotno tekmovanje? Kako vem? Saj sem vendar pismo prebral. Pismo si prebral? Pa ti veš, da tujih pisem ne smeš brati. Poštar lahko. Vsa pisma, ki jih odnesem, jih najprej preberem. Vsa pisma prebereš? Seveda. Včasih se tako nasmejim ob neumnosti, ki jih ljudje napišejo. Ti packa ti. Včasih se ob kakšnem pismu tudi razjočem. Jaz se nikoli ne jočem. Nikoli? Ali nimate srca? Kaj mi bo srce? Če hočeš imeti nekoga rad, potrebuješ srce. Jaz nimam nikoga rada. Potem ste gotovo nesrečni. Jaz imam rad prav vse ljudi, ki jim nosim pošto. Tudi mene? Seveda, tudi vas. Kje pa vaša pastorka? Sneguljčica. Da, Sneguljčica. Včasih jo poslušam, kadar poje. Še spi. Tudi njej povejte za lepotno tekmovanje. Če bo šla ona tja, bo gotovo zmagala. Ne, zmagala bom jaz. Mogoče. Srečno. Pa Sneguljčico me lepo pozdravite. Poštar neumni. Kaj pa ti veš o lepoti? Edino moje čarobno zrcalce se spozna na lepoto. Zrcalce, čarobno zrcalce. Kaj želite, gospodarica? Zrcalce, zrcalce, ti meni povej. Katera najlepša v deželi je tej? Ti si lepa, nisi pa najlepša. Lažeš! Moj obraz je gladek, kakor led. Njem pa sladek, kakor med. Lažeš! Moji lasje so ravni kot smreka. Njeni so valoviti kot reka. Lažeš! Jaz dišim, kakor morje. Ona pa kot pšenično polje. Lažeš, lažeš! Jaz nikoli ne lažem. Če upaš, povej, katera najlepša v deželi je tej. Kot od zvezd je najlepša danica svetla. Od deklic pastorka tvoja je najbolj brhka. Sneguljčica! Da, Sneguljčica. Ob njeni lepoti še sonce se skrije, ko v zlate oči ji posije. Lažeš, izgini pokveka ti stara! Ob tvojih besedah srce se mi para. Ne maram za tvoje srce. Najlepša med vsemi Sneguljčica je. Ministrica za lepoto! Se razumeš v lepoto. Povej, katera najlepša v deželi je tej. Ti si lepa, a tvoja pastorka Sneguljčica je še lepša. Presneta smrtja. Kaj naj naredim, da bom jaz najlepša? Znebi se Sneguljčice. Kako? Pošli jo v gost, ker jo bodo raztrgale divje živali. Kako jo ne spravim v gost? Naroči lovca naj jo odpelje. Čudovita ideja. Izgini! Lovec! Kaj želijo vaša gnoja? Dobro poslušaj, ker bom povedala samo enkrat. Kaj pravite? Tepec na klušni. Poslušaj, ker bom povedala samo enkrat. Pa me pogledajte. Zakaj? Jo, rekli ste, pa boste pogledali samo enkrat. Ne pogledala, povedala! A, povedala. Aj pa? Sneguljčico boš odpeljal jutri v gost. Kaj bo jutri? Post? Ne, post je že mimo, pepelnica že daleč. Ne post, gost, razumeš? Sneguljčico boš odpeljal v gost. A, v gost, seveda, zakaj pa? Ker bi šla rada nabirat sveže gobe. Zakaj bi rada šla sobe? Ne sobe, gobe! Zakaj krčita? Saj nisem glud. Dobro, odpelji jo v gost in jo pusti samo. Naj se nauči sama nabirati gobe. Kaj pa, če ne bo našla nobena? Daj tole košaro, ki je polna gob, zdaj pa izgini. Moje spoštovanje. Čudovito. Lovec bo odpeljal Sneguljčico v gost, če ne bodo raztrgale divje živali, bo pojedla strupene gobe iz košare in umrla. Potem bom spet jaz najlepša. Jaz nisem samo lepa, tudi inteligentna sem. Čeprav sem končala samo 5 razredov osnovne šole. Učitelji v šoli so mi delali veliko krivico, ker me niso želeli spustiti naprej.
Sam, ti kreća da me razi, sam ja osobim svoje.
hodite v šolo? V šolo? Kdaj pa si slišala, da kdo pri 107 letih še hodi v šolo? 107 let ste stare? Da, koliko pa si ti stara? 17. Komaj 17? Ja, sem proti vam, prava smrklja. Sobražim smrklje! Komaj 17 let si stara? Že tako velika. Velika sem za dva pačka. Hočna pa za pet. Pridim se najem. Kaj pa naj jaz sedem? Imamo samo 7 stolov. Sedi na tla. Na tla? Na tlek pa že ne bom sedela. Sobražim se, gučica, ki noči zredi naprej. Na tlek pa res ne moreš sedeti. Še prehladila se boš. Sedi na moj stol in pojej mojo porcijo. Hvala. Ja, kaj boš pa ti jedel? Nisem lačen, kar ti pojej moj del. Ti si bolj lačna. Lačna sem pa res, jo. Hvala. Ja. Kje boš pa ti sedel? Bom kar stal. Mogoče bom zrasel in bom tako velik, kot si ti. Saj si dovolj velik. Misliš? Seveda, veličina človeka se ne meri po tem, kako visoko zraste, ampak po njegovih dejanjih. To si lepo povedala, ti pa si pametna. Pa lepa tudi. Kaj bi, da bi tudi jaz bil takole? Sovražim dobroto! Kaj pa še mi nismo tako lepi? Saj ste vi tudi lepi. Res? Seveda, prava lepota se skriva sredi srca. Vi ste v srcu dobri, zato ste lepi. Kaj pomaga moji mačehi, da je lepa ženska, če ne... Če sovraži vse ljudi okoli nje. Tudi tebe? Mene še najbolj. Kako le mora sovražiti tebe, ki si tako prijazna? Moja mačeha ne mora prijaznih ljudi. Zakaj? Ker tudi sama ni prijazna. Ti si gotovo lepša od nje. Ne vem. Zame mene so vsi ljudje lepi. Pa sovraži lepe ti. Kaj boš pa zdaj, se boš vrnila na grad mačehi? Ne morem se vrniti tja, mačeha bi me poslala še globlja v gost. Pa ostani pri nas. Pri vas? Pri nas, ja. Pospravljala nam boš. In kuhala, pa prala nogavice. Sobražim pravim odvic. Pa šivala. Zvečer nam boš pripovedovala pravljice in pela v spavanke. Vi ste starejši, vi morate meni pripovedovati pravljice. Kako? Če pa nobene ne znamo. Ne znate nobene pravljice? Nobene. Niti tiste v pepelke. Pa je to pepelka. Niti tiste v volku in sedmih kozlički. Ne omenja na volka, mi se ga bojimo. Sovražim bomo, res. Mi ne znamo pravljic, ker nam nikoli ni nihče pripovedoval. Joj, v bogu moji palički, pa sem mislila, da imam jaz težko življenje. Ko sem bila majhna, mi je mama, ki še takrat želela, vsak večer povedala pravljico, da sem lažje zaspala. Ko sem bil še otrok, zvečer nikoli nisem mogel zaspati. Mislil sem, da me luna moti. Zdaj vem, da nisem mogel zaspati, ker mi nihče ni povedal pravljice. Zvečer vam bom povedala eno, velja? Super, se že veselim. Joj, kako sem nevljudna, sploh vas nisem vprašala, kako vam je ime. Jaz sem Hopko, ker predstavljam upanje. Lepo ime. Pa ti? Jaz sem Žarko. Žarko pomeni sončni žarek, ki predstavlja vero v svetlo prihodnost. Svetla prihodnost. Pa ti? Meni je ime Apolon. To se pa sliši kot kakšen bog. Moj pra dedek je bil bog ljubezni. Ljubezen. Lepa stvar. Pa ti? Jaz sem Kruhek, ker predstavljam dobroto. Dober kot kruh. Joj, oprosti, nada pa sem pozabila. Kako pa je tebi ime? Ja, povem. Zakaj ne? Pusti ga, Snegučica. On je vedno slabe volje in vedno nekaj godrnjav. Kličemo ga godrnjavče. Sobrani slabo voljo. Zanimivo. Pa ti? Jaz sem usmiljenka, ker predstavljam usmiljenje. Lepo ime. Pa ti? Jaz sem Srečko, ker predstavljam srečo. Srečo. S teboj, dragi Srečko, pa sem se v življenju bolj redko srečala. Sreča pride takrat, ko se nama nadejaš. Samo upati moraš, verjeti, deliti dobroto, usmiljenje, ljubezen in srečo, pa te sreča samo najde. Vse življenje sem prebenila po vas, dragi Srečko, usmiljenček, Kruhek, Hopko, Žarko, Apolon.
Побігна вечкрат от мені он. Слава волі, ані позирньоче, хоч так лічете ві. Фанте, на тилу потреба. Є патила те? Скоро високу хрібіть і маму кметію. Кметію? Так, да, велику кметію, кер придорлуємо крану і пасамо овце. Сображ, овце! Хай парає не пасати тукай коліни? Кер овце не є древісна голуб'я. І кер солаза не расте в гозду. Кє па? Тебі се віді, да си вдрещала на град. Прися, у кметістві німаш пойма. Солаза потребує сонця да зрасте. Овце па зелену трогу. Сображ, зелену трогу. Довол, подерняня. Тако є, гримо весело на діло. Почакай дома. Закнені се, да те не був вук поїда. Saj nisem rdeča papica. Nikomor ne odpira, samo poštarju, če ne bo imel položnice. Pa sovražim položnice. V vrsto zbor, eno, tri, zdaj. Nam sučenica koraka strumno in veselo, drug za drugim ravni vrsti, zdaj gremo na delo. Drug za drugim ravni vrsti, zdaj gremo na delo. Kaj bom pa sedaj delala? Aha, paljko bi sem objupila, da bom perilo prala in pospravila. Nekje sem že slišal to pesem, a se ne morem spomniti kje. Dobar dan, nekdo doma? Joj, kako ste me prestrašili? Oprostite, pošto sem prinesel. Kaj imate? Če imate položnice, kar odnesite? Reklame imam in dve položnici. Za elektriko 12 evrov in dopomin za najem družinskega groba 7 evrov in še 3 evre za zamudnih obresti. Kako pa veste? Kako vem, vse sem vendar pogledal. Če položnica ni bila, poverte. Ali je bila? Pa poverta ni bila zlepljena. Ali je bila? Potem ste jo vi odprli. Seveda. Jaz odprem vsa pisma. Za vsako više vem, kakšne položnice imam in koliko so še dolžni. Vaši bodo morali plačati najemnino za grob, če ne jih jim bova občina vzela. Naj ga kar zame, vse ga tako ne rabijo. Vsak človek mora imeti grob, da ga lahko nekam pokoplja. Človek, jo. Ti, ki živijo tukaj, pa ne. Kaj ti, ko bo umrlo upanje na boljše življenje, ko bo izginila vera v boljšo prihodnost in ko na zemlji več ne bo ljubezni, dobrote in usmiljenja in ko jih bo zapustila še sreča, bo človeško propadlo. Tudi slaba volja je od časa do časa dobrodošla, da znamo oceniti vse tisto, kar nam slabo voljo prežene. Ali tu sploh doživi? Že nekaj let nosim pošto sem, pridem enkrat na mesec in nikoli ni nikogar doma. Ti, ki živijo tukaj, so vse le med ljudmi. Če se mi skrijete, nič ne razumem. Vse pa te nekje že videl, a se ne morem spomniti kje. Mene še niste nikjer videli. Jaz sem včeraj prispela z ladjo iz Avstralije. Z ladjo? Včeraj? Tistem na urju. Takšne mimar je bil, da ladje sploh pristajati niso mogle. Jaz sem prispela s podmornico. A tako? Zdaj pa boste morali iti, če ne bodo ljudje ostali brez svoje pošte. Ja, pa res. Malce sem se zaklepetal. Veliko dela me še čaka. Ste na gradji odnesli pošto? Ne še, na gradji je čisto na koncu. Pa je kaj pošte za njih? Jaz sem pošten poštar in ne izdajam skrivnosti. Moja. Ena pošta res za kraljico. Za kraljico? Kaj pa piše? Jaz sem pošten poštar in ne izdajam skrivnosti, ki so zapisane v pismah. No ja, kraljico in njeno pastorko vabijo na lepotno tekmovanje. Da ima kraljica pastorko, tega pa nisem vedela. Ima. Zelo je lepa. Če bo šla na lepotno tekmovanje, bo gotovo zmagala. Zakaj pa ne bi šla? Ker je kraljica najbrž sploh ne bo povedala za lepotno tekmovanje. Kraljica že ni taka, gotovo ji bo povedala. Ne, nima rada. Jaz pa jo imam. Kaj? Rad imam mlado kraljično. Rad jo imaš?
Da, zelo imam rad. Pa si jo sploh že kdaj videl? Tako na daleč, sem pa slišal, kako je pela. Zaljubil sem se v njo. Zakaj pa ji tega ne poveš? Ker se vem, da me bo nagnala. Jaz sem samo navaden poštar, ona pa je kraljična. Vsi ljudje smo med seboj enaki. Ne glede na to, kakšen poklic kdo opravlja. Samo da je pošten in pravičen. Zdaj moram iti, polno dela me še čaka. Jaz tudi. Hvala za lepe besede. Zdi se mi, da bom zdaj bolj pogumen. Nasvidenje, poštar. Nasvidenje, lepa deklica. Poštar! Jaz zaljubljam vama. No ja, moram priznati, da je tudi on zelo simpatičen. Pa zako je prijeten? Malo je nesrečen zaradi skrite ljubezni do mene. Vendar bo zagotovo našel dekle, ki jo bo imel še raje biti imel mene. Tedaj bo na me pozabil. Škoda. Pa tako je prijeten. Pa kaj sanjarim, kostilo še moram pripraviti. Kaj naj skuham, če znam peči samo palačinke? Seveda palačinke bom spekla. Potem jih bom namazala z dobim prelivom. Malo bom legla, saj celo noč nisem nič spala. Zrcalce, zrcalce, ti meni povej, katera najlepša v deželi je tej? Ti si lepa, nisi pa najlepša. Lažeš! Moj obraz je gladek, kakor led. Njim pa sladek, kakor med. Lažeš! Moji lasje so ravni kot zvreka. Njeni so valoviti kot reka. Lažeš! Jaz dišim, kakor morje. Ona pa kot pšenično polje. Lažeš, lažeš! Jaz nikoli ne lažem. Če upaš, povej, katera najlepša v deželi je tem? Kot od zvezd je najlepša danica svetla, od deklic pastorka tvoja je najbolj brhka. Sneguljčica! Da, Sneguljčica. Ob njeni lepoti še sonce se skrije, ko zlate oči ji posije. Lažeš! Sneguljčica več ne živi, raztrgana v gozdu leži. Ne, ni mrtva. Sneguljčica še zmeraj živi. Če lažeš, kazen najhujša te doleti. Jaz nikoli ne lažem. S pestjo ti pokažem. Kraljica, postoj. Če me razbiješ, za vselej me skriješ. In resnice nikdar ne izveš. Kaj ne poveš? V hišici palčkov je pravkar zaspala. Šla bom do palčkov in jo poiskala. Zdaj pa izgini, pokveka ti stara. V tvojih besedah srce se mi pali. Ne maram za tvoje srce. Najlepša med vsemi Sneguljčica je. Kako je to mogoče? Sneguljčica še živi. Šla bom v gost in sama pokončala to smrkjo. Jaz hočem biti najlepša med vsemi. Nažitica koraka strumno in vesilo. Joj, kako sem lačen. Gospa žijem. Naj ne tišči lulat. Pojde, da te ne bo spet ušlo v hlačen. Sneguljčica, doma smo. Kaj si nam pripravila za kosilo? Sovražim kosilo. Sneguljčica, spi. Spi? Otrujena je revica. Zbudimo jo. Lepo in nežno. Kako je to nežno? Zapoj moj besen. Prav imaš popko, zapoj moj pesem. Samo katero? Tisto, ki jo pred leti pel Željko Bebek skupaj z ansamblom Bilo dugme. Katero? Ne spavaj, mala, moja muzika dok svira. Super, ta je odlična.
na oder pihajo palče klopko in beli knofi! Sovraži bele knofi! Yes.
nosa te mušnica. Nisem jih našla, mačeha mi je podarila. Mačeha? Potem so gotovo zastrupljena. Zastrupljena? Ja, saj se nisem zvedel. Zakaj pa potem nisi povedal? Je, ker mi ne bi verjeli. Kaj bomo zdaj? Nič, umrli bomo. Ti si spet, ko pođe spet, če ste že kdo umrli. Jaz, ki sem upanje, vsak dan pri komu vrem. Mar si kdo izgubi vero? Ljubezen, ko ne pod hitro ugasne. Na dobroto ljudje večkrat pozabijo. Usmiljenje umira vsak dan. Sreča te zapusti ravno takrat, ko najbolj potrebuješ. Tile, moj brat, z mojo slabo voljo zmere prežerajo. Mene že nikoli pika v želodcu. Mene tudi. Mene se v srce ustavilo. Hitro, če mene, ki predstavljam dobroto, predolgo ne bo me ljudnica vodo pobili med sobo. Soram že dobroto. Gremo. Kam? Umret. Kje boste umrli? Pri izviru. Tam umremo, se napijemo iz vilske vode in živimo naprej. Grem z roben. Ne smeš, dokaj lahko obiščamo samo mi. Nekaj novih palačinke še ostalo, ampak ne poje jih, ti bi se zmeraj umrla. Ne bom, ali ti jaz ne bo čeca. Upam, da bo z njimi vse v redu. Če bi ostala samo v tem gozdu, bi zagotovo umrla. Sicer... Pa če bi umrla, bi se vrnila k tebi, mamica moja. Kje si? Si v nebesih, me vidiš? Ko sem bila majhna, si ti pela meni. Zdaj bom jaz zapela tebi. I open my eyes, I try to see, but I'm blinded by the white light. I can't stand the pain.
Sneguljčica ni več daleč. Še malo in jo bom našla. Kam pa ka? Muca? Jaz nisem muca, jaz sem mačka. Mjau? Lepotica, si prosta? Sem, ampak zate ne strašilo. Kam, zverina? Na ples. A little laddie, I can be my present star. Dečko, a little laddie, jučer si htela danas ne. Dečko, a little laddie, ti daješ ništa ili sve. Ste že vam srečali? Bedaki. Aha, hišica Palčko je blizu. Zdaj se moram obrniti, da me Sneguljčica ne bo prepoznala. Dober večer. Dober večer, gospo. Koga iščete? Nikoga. Prodajam čips in kokice. Čips in kokice? Obožujem čips in kokice. Toda, ne morem jih kupiti, saj nimam nič denarja. Saj ga ne rabiš, lahko mi daš kaj v zameno. Toda, nič nimam. Morda imaš kaj za pod zob? Počakajte, grem pogledat hišo. Kaj je to? Palačinka? Palačinka zgubim na temo. Odlično. Kar postregla si bom. Oprostite, dobra gospa, to nič nimam. Saj ni treba, podarim ti. Podarite mi? Kar odprijim poje. Kako ste prijazne. Čipsi in kokice so tako dobre. Tudi palačinka, ki sem jo pojedla, je bila dobra. Kaj? Palačinko ste pojedle? Ja, oprosti, da nisem nič vprašala. Toda, na palačinkah je bil gobi na del. Zelo okusen. Kje si dobila te gobe? Nisem jih dobila, našla. Mačeha mi jih je dala. Kaj? To so moje gobe, ampak te gobe so bile zastrupljene. Mačeha, ti si? Da, jaz. Kaj delaš tukaj? Prišla sem, da bi te zastrupila. Čips in kokice so bile? Zastrupljene so bile. Torej, bom umrla. Boš. Toda, ne bom šla mu jaz.
tudi ti boš umrla, ker si jedla gobe, ki si jih sama razstrupila. Ne, jaz ne smem umreti. Moram ugrati, da si pripravim protistrup. Ti protistrupa ne poznaš, torej boš umrla. Raje umrem, kot da se vse življenje skrivam pred tobo. Jaz ne smem umreti, jaz sem prelepa, da bi umrla. Mačeha, ti si najbolj grdo bitje na tem svetu. Kako je rekel mali princ? Prava lepota se skriva sredi srca. Tja, kamo človeške oči ne vidijo. Ti srca sploh nimaš. Tam, kjer bi moralo biti toplo srce, imaš hladen kamen. Umrla bom. Že čutim, pa me moči zapuščajo. Hvala, palčki, da ste mi podarili ta dan. Bil je najlepši v mojem kratkem življenju. Poštar, moj princ, nikoli ne boš izvedel za ljubezen, ki jo čutim od tebe. Ljubezni ne smemo nikoli tajiti, kaj ti lahko je prepozno, kot je pri mene. Sonce je ugasnilo v mojih očeh. Mamica, prihajam. I open my eyes, I try to see, but I'm blinded by the light. Snegurčica, kje si? Snegurčica, alo? Ne oglasi se! Mogoče spi. Mogoče slabo bolje. Mogoče čisti hladilnik. Če pa mi hladilnika niti nimamo. Poglejte, tam je na posteri. Snegurčica, zbudi se. Mrtva je. Ni mrtva. Naša Snegurčica ne sme umreti. Zobrani, mrtva, Snegurčica. Je to ne mogu zdaj povedal pravljico. Nikoli je ne bomo slišali. Kaj se dogaja? Maša, Snegurčica je umrla. Kako je umrla? Ne vemo. Imam jo! Kaj imaš? Muho. Jo pa zobraži kuge. Kaj boš muho? Pojedem jo bom. In? Gotovo se mi je posvetilo, česa je umrla. Daj pojejo že. Ustavila se mi v grlu. Je šla dol? Je. Že deluje. Kaj? Muha v želodcu povzroča gubanje možganov. Gotovo se mi je posvetilo, česa je umrla. Jaz pa se obražim na gubanje možgane. Seveda. Posvetilo se mi je. Daj povej še. Pojedla je nekakšen strup. Moramo ga najti. Zakaj je to važno? Za vsak strup obstaja protistrup. Če najdemo strup, bomo našli tudi protistrup. Torej, nekaj jedla. Toda kaj? Srečko, kaj delaš? Čips jem. Ti ješ čips, mi pa žalujemo. Če pa je tako dober. Čips ni dober. Ponavadi ni, ampak ta je. Imam jo! Kaj, muho? Ne, idejo. Kakšno? Če je čips dober, pomeni, da je strupen. Seveda, čips je jedla. Hitro, prinesi protistrup. Kaj je protistrup za čips? Coca-Cola! Nije več. Usnula, čutim, da odhaja. Če ji takoj ne damo protistrupa, bo odšla. Ne bomo je več mogli povrniti. Kakšna sreča. Zakaj? Ker sem za malico jedel hamburger in pil Coca-Cola. Nekaj Coca-Cola mi je še ostalo. Malo je. Ne vem, če bo dovolj. Mogoče bo. Premalo je. Zaenkrat smo rešili, tudi če v naslednjih 10 minutah ne dobi več protistrupa, bo zares umrla. Jaz se vam klobom, skoči do prve trgovine. Ti boš na sajtu naslednjega tedna, saj veš kakšna čenča si. Kaj bomo, naša Snegurčica umira.
Jaz jo bom rešila. Kraljica. Jaz sem ji dala strupeni čip, žal mi je. Hočem jo rešiti, tukaj imam Coca-Colo. Ej, tiho. Ne še, bom ji dala še malo. Ali diha? Diha! Bravo, ste kuljica živi! Jupi! Hvala, kraljica. Malenkost. Kje sem? Tukaj si, pri plaških, in jaz sem ob tebi. Pošto, moj princ. Zakaj si se vrnil? Ko sem prišel na grad in nisem slišal tvoje pesmi, se mi je takoj posvetil, da sem te slišal tukaj v gozdu. Vzel sem svoje kolo in se pripeljal sem. Moča pa me zastrupila. Tudi rešila te. Rešila me je. Da, jaz sem te pomagala rešiti. Moča pa, zakaj si me rešila? Ne vem. Ko sem bila tukaj v tem gozdu, se je v meni nekaj zganilo. Verjetno sem se tukaj nalezla kake nalezljive bolezni. Točno. Tukaj si se nalezla kar 7 nalezljivih bolezni. Sreče, usmiljenja, dobrota, upanja, vere, ljubezni. Slabo voljo, ki pa je 7, pa tako ali tako že vse življenje poznaš. Zdaj še vem, zakaj sem odkar nosil pošto sem v gost, tako zadovoljen s svojim skromnim življenjem. Vsi, ki še ne poznajo teh 7 palčkov, bi morali enkrat priti sem. Kaj ti dokler bodo živeli ti palčki, imamo mi mladi še upanje na boljše življenje. Sneguljčica, se hočeš poročiti z menoj? Da, dragi moj poštar. Vsi, ki ste tukaj, ste vabili na gostijo. Sneguljčica? Ali boš zdaj odšla? Da, dragi moji palčki, to bom nikoli vas ne bom pozabila. Preden odideš, nam moraš izpolniti obljubo, ki si jo dala. Obljubo? Kakšno obljubo? Ljubila si nam, a nam boš povedala pravljico. Prosim te, preden odideš, nam povej eno pravljico. Zobražim pravljico. Prosim, smej oči za pravljico. Po Bogu iz sedmih kozlički. Seveda, kaj sem obljubila, moram tudi izpolniti. Sedite. Nekoč je živel krvoločen volk. Najraje od vsega je jedel majhne kozličke. Leta več od gozda je živela mama koza, ki je imela 7 majhnih kozličkov. Nekega dne se je namenila za nekaj roditi v doma in naročila majhnim kozličkom. Kozlički moji, stanite doma. Naše predstave Sneguljčica,
se želim učenci 9. A in 9. B razreda osnovne šole Ormož zahvaliti učiteljici Metki Lešničar ter učitelju Igorju Kavčiču za pomoč pri pripravi in izvedbi naše pravljične komedije s petjem in plesom. Največja zahvala pa gre našemu režiserju Antonu Žumbarju, ki nas je svojo ljubeznijo do gledališča podpiral pri naših za nekatere prvih odrskih korakih. Spodbujal nas je k dobremu igranju ter potrpel ob naših mladostniških norčijah. Gospod Anton Žumbar, vljudno vas vabimo na oder.